na koncu ženska je globalizirala hip-hop. Pred 50 leti se je na glasbenem horizontu pojavila nova oblika umetniškega izraza, ki je spremenila ne le glasbeni, temveč tudi svetovni kulturni horizont. Do njenega sedanjega statusa, ki je vse več kot le glasbena zvrst, nas bodo v radijski seriji vodili ustvarjalci, premišljevalci in poznavalci. Pojdimo na začetek. Leta 1973 se je v Bronxu rodil hip-hop. O edinstveni kulturi Mare Godnjavec Džiza, Borja Močnik Borka in Matjaž Ambrožič Ambro. Začnimo po šolsko, z definicijo. Ja, če bi zdaj o štirih elementih govoril. Ja, hip-hop, ne vem, se zdaj vemo, o čem govorimo. Govorimo o kulturi ali govorimo o glasbi? Dajmo začeti s kulturo, potem se osredotočimo še na glasbo. Z teh 4-5 elementov, to pomeni grafiti, MC-ing, to so reperi, DJ-ing so pač DJ-ji, pa b-boying, ne, ki so mu pol dodali še neke te dodatne stvari, v peto, šesto sfero, to, ki je res on je doktoriral iz, ne vem, 13-ih ali koliko jih je naredil on, ne. Pač dodal je še to, vse plesne formate, druge, kot so b-boyingi, pa beatbox, pa vse to, da je to vse izvira iz hip-hopa, ne. Bore bi ti drugače definiral? Mislim, ne vem, jaz mislim, da ima vsak ima neko osebno definicijo, ker je pač vsak na drugačen način prišel kontakt s kulturo hip-hopa. Definicija teh elementov je taka stara in stokrat slišana in tako. No. Ne pove več zelo veliko, no, o sami stvari. Zdaj, če se pogovarjamo, ja, v New Yorku, kaj so imamo v drugi polovici 70-ih let, ja, je definitivno je to to, ne. Če pa se osredotočimo na glasbo, kaj je hip-hop v tem primeru? Je pa izraz, vsaj v osnovi, nekih drugačnih uličarskih stvari, ki si upajo stvari povedati take, kot so, in jih ne zacelofonirati. Jaz mislim, da je to največje bistvo, da pač in DJ-ji in reperi in pač producenti, ki so zdaj pač ta glavni del tega hip-hopa, probajo neke stvari delati po svoje. To pomeni, niso ukalupljeni v neko sistematiko. Jaz bi tukaj dodal pojem urbano, ki smo ga do zdaj izpuščali, ne? Se pravi, da so to urbane sredine, v urbanih sredinah je veliko folka oziroma veliko ljudi, da, se pravi, koncentracija živla je visoka in ta neposrednost, ki izvira iz tega, je nekako logična izpeljanka. Vse izrazne divizije pa prav tako, ne. Torej, kaj mora imeti komad, da ga uvrščamo v sfero hip-hopa? More hip-hopat, to pomeni, da more rahlo šokirati, da more nekako proizvesti to neko bolj elementarno emocijo in da se more pač naslanjati na to urbano okolje, ne? Ker se vemo, hip-hop je kontra temu, da si sami žvižgamo med tem, ko pasemo ovce, ne. Borja, mogoče bolj specifično, glasbeno, producentsko, kateri so neki elementi hip-hop komada, če ne gledamo tega v smislu koncepta? Ja, zdaj, seveda so različne faze, pa so takrat tudi pol različni taki estetske norme ali pa okviri, ampak nekak taka čista osnova, preprosta bi rekel, da je pač osnova hip-hopa je beat, ne. Zdaj, bit je ponovadi je sestavljen iz bobnov pa iz semplov. Ne. Zdaj, zaradi same tehnologije, zaradi opreme, ki se je večinoma uporabljala v praksah povezanih s hip-hopom, se je tudi način, ne, se je nekak, so se postavile ene forme, že zelo zgodi, ki recimo dost držijo še zdaj. In to je, da, ne vem, ponovadi je hip-hop pač počasnejša muzika, ne vem, ta klasičen BPM je od 90 do 95, recimo, ne, ta čist golden era. Potem imaš te to, da so sinkope prisotne, da so razni šafli, swingi, hi-hatov, da imaš torej ta boom bap je ta neka čista osnova, torej boom, tš, boom, boom, tš, ne. In potem imaš tudi način, kako se sampli na to osnovo zlagajo, so zelo povezani vsaj v osnovi, ne, z določenim kosom opreme, samplerem MPC od Akaja, ki ima 16 pedov, kar pomeni, da se je v tem klasičnem obdobju
sample zlagali na ene take zelo ritmične načine. Seveda so pol, vsak producent je to malo drugače delal in so pol to kot neki prelomi v sami muziki, ne? Ampak to recimo, da je neka taka čisto osnova. Ne? No, ampak pred tak temo je pa seveda funk, ne, in disco in tako naprej. Ne? Dajmo biti mogoče stopati nazaj v 70-ta, biti organski in potem s tehnologijo so se stvari močno premaknile konci 70-ih oziroma 80-ih. In pa smo pohiteli proti elektronski muziki, ne, ki je pa mogoče res ne, na zadnje lahko tudi en derivat hip-hopa na nek način, če se kronološko stvari postavimo tako, ali pa kronološko sliko izvedemo, pričemer v ospredju, kakor je v našem primeru, v ospredje postavimo pač hip-hop esenco. Mislim, se seveda, ne, sej elektro je pač iz hip-hopa izvera, ne, Afrika Bambata, ja, gor dol, ne, to pomeni cel ta, vsi te podžanri, ki so šli elektroniko zgrajeni na teh istih soul, funk, samplih, ne, pa kasneje tudi disco, ne, mislim, že na začetku disco, čeprav hip-hop se je diska, je bil glih odgovor na disco, ampak pol pa ta Sugar Hill Gang je imel pa disco sample, ker je pač ona bila disco, ne, ampak tako, ne, hip-hop je, po mojem, vedno bil v neki prednosti pred ostalimi žanri, glih zaradi tega, ker je bil inovator v nem času, bodi si za hip-hop, bodi si za pol zgodne elektronske tokove, ki so se pol valjda po svoje razvili. Ne? K razvoju nadaljnjemu se bomo še vrnili, tukaj smo zbrani zaradi tega, ker hip-hop praznuje 50 let. Zakaj se je zgodilo pred 50 leti, da leto 73 obravnavamo kot rojstvo hip-hopa? To mi je naredil Kul Herc, še enega od svojih žurov. Ne, zdaj to lahko nedolgo razlagam, ampak to je bilo, po New Yorku je obstajal več DJ-ev že takrat, ne, tam je bil original Grandmaster, ki ni Grandmaster Flash itd., ki je vsak nekak svoj kvart, svoj del geta obdeloval, ne, tako da eni niti niso vedeli, da drug obstaja. Plus, da si imel pač tudi na Manhattanu, ne, DJ-e, ki so rovali večinoma disko, ampak so zelo vplivali tudi na te DJ-e, ne, ni za zanemariti to, ne. In tle so pač te DJ-ji so pol izumljali, ne, razno skrajče, pač njihov point je bil, da vrtijo te, kaj je Ambro rekel, ne, break bite, ne, to pomeni, da najdejo ta bobnarski del in iz tega delajo žur in potem to naprej spravljajo v skrajče, v vse možne stvari. In tako je pač nastal iz nekega upora k proti tradicionalnim žurom in to, da si imel ti neko svojo glasbo, ne, in to je bilo pač v parkih in tle leta 73 so pol pač bral, ker je bil to pa parti, ki je pa mal več imel in ljudi in v njem se je več govoril kot neko rojstvo hip-hopa, čeprav to so oni kasnej postavili, ali leta 73 nihče ni govoril, da je to rojstvo hip-hopa, ne. Ampak ja, pol se je pa kar, po mojem zadnje 20 let se je pa to v retoriki kar dal, so kar šli te staroste upredeljevati, ne, te časovne fragmente in so nekako to izločali, ne, ker potem se je dejansko razvil ogromno DJ-ev, potem so se MC-ji začeli razvijati itd. Ne, zdaj lahko bi dali tudi kakšen drug let, pa kakšen drug partij, ampak očitno je ta jim toliko ostal v spominu. Ne. Če gledamo, da hip-hop ni prodrl v medije do recimo 80-ih, kako se je širil med ljudmi, kako je sploh prišel ven iz New Yorka in do kje je prišel do takrat? Ja, uživo, ne, to je prva stvar, torej block party pa park jammy. In drugo seveda zelo glasni mixtape. To je bilo kar dolg, je bilo na tej DIY ravni. In tudi v bistvu ne, to je tudi še obdobje bootleganja, ne samo v hip-hopu in ne samo v New Yorku, ne. Torej to razno presnemavanje in je ena taka cela ekonomija je tako laufala. Hkrati se je pa muzika s tem širila seveda. Ne. Nekdo šel v New York, je kupil dva mixtape, jih je prenesel v Milano, jih je tam nekdo presnel, jih je že dubil trst in tako naprej. Ne. Kdaj pa se je pojavil prvi hip-hop komad na nosilcu zvoka in kasneje oziroma na to še album? To je nemogoče vprašanje. Ja, mislim, jaz sem enkrat to raziskval, z Napotom smo imeli eno predavanje, ne, in smo šli tako od Golden Gate, ne, kvarteta, ki je pač dejansko pač
repu, ne? En človek od njih je repu in naprej. Zdaj, kje je ta prvi posnetek, eni bojo trdili, da s pojavom Last Poetsov, ne? Eni naprej, tako da jaz mislim, da hip-hop je zelo dobro zaobjel to prvi rep komad, ki pride na lestvice iz Sugar Hill Gang, čeprav je to od nikoder prišlo, pa so bili oni iz New Jerseyja, ne? Ne, iz, pa nobenih ni poznal, kdo so to, ne? Te od takratnih reperjev. Tako da jaz mislim, da je to ta najbolj koristen in pomemben podatek, ker drugače lahko vrtimo. Ja, čeprav je pa pred tem je bil ta King T, ali kaj že, je bila že prej vinilka, no, singlca, na kateri si imel pač newyorški rap že na vtisnen, ne. Sam da pač, ja, Sugar Hill Gang je bil tak nepričakovano ogromen hit, da je to ta glavna prelomnica, ne. Se pravi, s tem postane hip-hop že globalni fenomen? Ne. Ja, pa saj je deklariran kukor subžanr, ki ima zametke in se bo razvijal, ne, o tem ni dvoma, ne, takrat so verjetan tudi vsi založniki začel verjet v ta fenomen, ne. Ker se pravim, ne, če se vrnem, ki ti smo prej, marsikdo od etabliranih takratnih glasbenikov, producentov ali založnikov, publisherjev, ni imel vere ali pa upanja, da se bo stvar. Ne, nazadnje niso znali tudi definirati. Ne, ne. Tle, v tem času, začetku 80-ih, je več teh zanimivih momentov. Ne. En je to, ne, da v bistvu je bila velika težava. Ne. Ti opazil se je, da v New Yorku se nekaj dogaja, nekaj karmanik, potencial, kar ima nek, ko bi rekel, in kulturni push in seveda takoj so se neki hasleri začeli pojavljati, kako se pa to zdaj da prodajati, kako se to zdaj da tržati. Je bil pa velik problem, ker so glavni zvezde takrat so bili v bistvu DJ, ne MC, a ne? In DJ so pač mešali vse od nekega latina do funka, do soula in tako, ne. Torej je bila muzika, ki je bila narejena iz drugih muzik, ne samo ene muzike, ne. In je v bistvu bil hip-hop pristop k nečemu, ne neka, kako bi rekel, neki narejenega, ne. In so zelo velik problem, kako to zapakirati, kako to zadevo sploh zapakirati. Imel si te razne haslerje mestne, ki so imeli svoje razno razne hasle in en je pa tudi malo založništvo, ne, malo so neki probavali. In ena od teh je bila Sylvia Robinson, ne, in nje je pa pač rato veliki med. Je pa Sugar Hill Gang tudi začetek fakenessa, ne. Torej, ja, Sugar Hill Gang, prvi resen reperski založniški globalen korak je hkrati fake, ne. Ja, in samo umetno nabrana ekipa nekih MC-ov, ki niti niso zares MC, ki kradejo besedila od nekih pravih, legitimnih MC-ov in pa tako nekako sestavljajo ta komad, je pa stvar je funkcionirala, ne. Mislim, tukaj je ta, po mojem, ena glavnih težav, ne, ki je imela Silvija, ki je pač že bila, še ona je imela že prej pač bende, je znala pač kot A&R-ovka svojim možem to narediti in ne, ukomponirati v pač nek brand, ne. In ko je so Sugar Hill Gang najdel, seveda je vsak najdel svoj del teksta noter, celo imena reperjev, ki jih ta boy Hank pove, ne, so originalna imena pravih reperjev, ki so to repali, ne, in niso podpisani, ne, in tle je pač Silvija bila pač en korak naprej, ne, je pa pač čist zanimiv, ker je po mojem edina, ne, glasba, ki jo lahko zdaj rečemo, da je štartala ženska na področju velikega založništva, ne, o tem nihče ne govori, ne, ker zdaj, ker tudi recimo je bil hip-hop, zanj sem bral članek, edini žanr, ki ga noben ne upa, ne, v tem woke momentu razbiti, je hip-hop, ne, imaš ljudi, ki so, ne vem, obtoženci, zaporniki, ne, noben se na oglas, ej, Freddie Gibbs, ne, je bil alleged to in to, ta je bil to in to, ne, a veš, Biggie Smalls je še zmeri legenda, ta besedila bi vsi zdaj mogli zavrniti, to meni, ima neke svoje stvari, ne, in v bistvu prnaša pa, ja, ne, Silvio Robinson, Sugar Hill Gang in vse, ne, in na vse zadnje, na koncu ženska je globalizirala hip-hop, to je bila Debbie Harris Blondie, ne, ki je prišla v New York in rap še naredila. Ne, in to je ful zanimiv moment, ki ga vsi danes hočejo, ne, zdaj, ali je to mal, menedžerski moment, sigurno mal, ne, je pa ful zanimiva debata, ki se skozi z repom, ki je, ne vem, nek šovinističen iz nekih stvari, nikoli ne omenja, ne? Tudi noben ne omenja, da pač Debbie Harry je bila s temi reperi, ki so jih oni imeli za šoviniste, blazno zadovoljna. In jaz mislim, da so bili
te koraki naprej, da je sploh folk dojel, da nek Malcolm McLaren to prinese v Anglijo, da on naredi Buffalo Goals in tako naprej. Ne. To je bilo po mojem, jaz mislim, da pač ta ne, Sugar Hill Gang ni bil svet, to je bil, ne vem, komad, ki je bil 69. na lestvici, to je kasneje ratal hit, ja, zaradi tega, ker je bilo, ni pa prinesel. Je pa za vsemi temi, ne, prinesel pa to, da so recimo v državah, kot so Slovenija, Jugoslavija, ljudje začeli delati nek rap po svoje ali pa vsaj v formi repat. Ne, ker to, ko sem šel s tenkrat raziskovati, nek Mađar je repu 78, to je prej Sugar Hill Gangi je imel pač to, neki Španci so to delali, pri nas Tomaž Domice ali Banane, to je mislim, da komad iz leta 79 ali 80, ne, ampak to je pač forma, je reperska. Ne. To pomeni, oni so vedeli, da se to dogaja, ni bilo še velikega založništva in vse to, je pa k nam zlagoma hodil predvsem zaradi tega, ker smo rabili nek, po mojem, muzika zmeri rab na tok in tok let, neki novega, neki uličarskega, neki pristnega, da pride v to. Ja, vse čist konkretno. Ne? Domicel je bil v tisti fazi, v kateri so se znašli veliki rockerji ob koncu 80-ih. Neil Young je naredil plato Transit, ki se je rockerjem je šla na kozlanje, potem so imeli Eminem Front, ne? So huji naredili pač elektrokomad, za katerega njihov pevc pravi, da je to najbolj dolgočasen komad. Seveda, če je bil inštrumental 6 minut dolg, on je mogel sedeti tam in tako, ne? V bistvu funk komad, ne? Klasičen. In Domicel je tudi seveda bil navlečen na te novitete in je seveda nekaj elektrosounda pripelil noter in potem se je temu primerno seveda tudi odločil, da bo nekaj zarepil, pa v bistvu tist niti ni tako slabo, oziroma je v tem kontekstu je, se mi zdi, da no, Tomaž Domicel je zelo talentiran glasbenik, ne, in tudi observer, se pravi opazovalc, ne, tega, kar se dogaja, ne, nazadnje tudi njegova profesija kot prevajalc to nekak potrjuje oziroma podpira. In skozi ta marketing, ki smo ga omenili, se mi zdi, da je hip-hop imel veliko srečo, bil je pa na eni taki zgodovinski, tudi sicer zgodovinski prelomnici, ustvarjan ali pa zagnan, ne, da so vse te srečne okoliščine lahko nekak pripomogle. Ne. Zdaj pa, če malo posplošam, se pravi, Our, ne, ta Adult Oriented Rock v koncem 80-ih v Ameriki, ne, to so bile radijske postaje, so takrat vrtele, najprej bil Stairway to Heaven, pa je bil pa Hotel California, pa za Hotel California je bil spet Stairway to Heaven, pa potem spet Hotel California, se pravi, da je bil nek vakum in se je mogel to raztreščati, ta punk iz Anglije je bil rahlo prešibek, tako kot so stvari iz Anglije v Ameriki tradicionalno prešibke in se je mogel ustvariti nekaj novega, po drugi strani pa seveda, ko se bomo šli pregledovati sociološki ali pa politični vidik ali pa religiozen celo, ne, bo pa seveda na dlani, da je mogel nekak black power enkrat pa vsekat, ne. Mislim, tle, jaz bi predvsem pri Tomažu Domiclu dodal še to, ni da to elektro naredil, ne, to, on je samo repu, muzika je bila čist standarden, njegov pop rock, ampak on je bil v Londonu. Produkcijsko je bila relativno plastična v primerjavi s tem, kar je prej delal in kar so tudi vsi prej omenjeni delali, ne, ker so bili akustičari dejansko oziroma. Ja, ampak pač on je bil v Londonu, ne, in ta, ko sem šel jaz to gledati, ta nek Mađar isto je bil Tomaž Domicl iz Londona, ne. To pomeni, da so te ljudje, vsaj ta za železno zaveso, ne, so bili te neki londonski liki, ki so to potem prenašali, tako kot je, ne vem, Andrej Šifrer k nam punk pripelil na vse zadnje, ne. A veš, pa je danes to blasfemi najbrž, ampak ne, te ljudje so bili zaslužni. Ne. V glavnem je pa valjda to Silvija, ker se je potem začel govoriti, da je nekaj novega, ker če naredimo še en preoblastre, ki je po mojem zelo pomemben, ne, je, da ga tudi industrija hip-hopa ni jemala resno, čeprav so bili že Run DMC, teda kdaj industrija začela jemati hip-hop resno, ko je Billboard začel delati lestvice, ki niso bile več njihove lestvice, ampak so bile bazirane na realni prodaji. To pomeni, ker ni bilo več, aj, ti kva pa ti prodaš, pa on reče, jaz pa Led Zeppelin, jaz pa Journey, pa oni naredijo. Ko so šli oni to analitično delovati, takrat so povedali, da tega se pa ogromno proda, ker črnci kupujejo, ki nobeni, in takrat so pa oni videli, da je to pa velika stvar in začel podpisovati reperje na velike založbe, ker vsi najpomembnejši reperje, o katerih mi danes govorimo do, ne vem, leta 93, 95, so bili na založbah velikankah ali vsaj povezani z
založbami, ki so sodelovali z založbami, kankami, Bad Boy Records, Def Jam, Profile, ne, itd. Ne. Tako da, to je bil ta, po mojem, moment, ki je bil zelo pomemben za raztreščati se po celem svetu, ker ko pa en major label, ki ima pa izpostave po celem svetu, začne se s tem ukvarjati, to forsirati, videti, da se prodaja, takrat imaš pa ti točko, da pa žanr postane globalen. In danes to je, če greš v Afriko, je hip-hop, panka ni. Ne? Edini žanr, ki posod je, je mogoče še kakšen dub, da bi ga lahko posod skor najdem, ampak je hip-hop, v puščavi imaš reperje, ne? A veš, na Japonske imaš, posod jih imaš. In kdaj se je ta fenomen, ko se je začelo globalno širiti? S kom, kdaj se je to zgodilo? S katerimi izvajalci? Kaj je naredil ta boom? Ja, to, kar je Giza povedal, definitivno, jaz mislim, da Run DMC, Public Enemy, Beastie Boys, da je to taka sveta trojica, ki je imela vsaj v Ameriki zelo velike koncerte, že v 80-ih, in da so bili tudi vizualno zelo zanimivi, da so bili njihovi videospoti prelomni. Pa pa se še zgodi ta nesreča sodelovanje Run DMC na Aerosmith, pa pa ni več poti nazaj. Jaz bi v bistvu iste tri artiste omenil, ampak bi jim dodal še pač neke, se mi zdi dost pomembne. Ne. Po mojem so NWA sicer že malo kasneje bili tle zelo pomemben igravc, ne. West Coast drug, ker je bil nafankiran. In recimo, ne, jaz vem, ko smo mi v moji generaciji, jaz sem 77 letnik, ne, mi mogoče smo za Public Enemy, ne, jaz sem že fan Public Enemy, ne, ampak z nami so prišli pa dejansko že drugi izvajalci, ki so po mojem globalno hodili že zelo MTV Raps, to meni, mi smo imeli tudi že LL Cool J, Eric B and Rakime, ne, zdaj globalno sigurno Run DMC, pa te, ker so jih tudi Madone vlekle pred skupina, ne vem, so bili Beastie Boys in tako, ne, pač Run DMC valjda zaradi Aerosmithov, ne, Public Enemy zaradi političnega konteksta, ampak čist ime, ki je v moji generaciji najbolj ven eksplodiral, je bil pa Ice-T. Ne, jaz sem bil star, ne vem, 12, tu je bil že, začel se je, igram film OG Original Gangster plata, je bila in on je igral ta, kaj že ta film, New Jack City, ne. To je bil pač prvi tako rapper, da je šel dejansko igrati po DJ Jazzy Jeffu, oni na Delivanki, se ne vem, kaj je bilo prej, oziroma Fresh Prince-u, ne. Tako da, to je pol plus kral, ne, to pomeni, med nas so pa šli že izdelani liki hiti, ampak oni, ki smo pa pol malo bolj obstali v hip-hopu, ne, Public Enemy, Run DMC so poznali vsi, smo imeli pa že svoje manjše favorite, ne, na vse zadnje, ko poslušaš Plato Ali Ena, ki je, ne vem, v 90-ih, pa je še zmej Raco Razbornik, ne ve, da se to že 15 let dogaja, med tem, ko Privšek je to v šteku, ali pa En Bench, ne, imaš zilion, ne, trilion teh semplov, ki niso Public Enemy, ampak so Eric B. and Rakim, so neke ne vem, Steca Sonic, mislim, da so že take stvari, Brand Nubian, ne, to pomeni, je že zelo pljusknal, ne, ven. Bore, kako se pa potem iz New Yorka hip-hop širi pa preostali Ameriki, mogoče s poudarkom na drugi obali? Ja, sej, to je tudi tako malo, malo se ne daje dovolj kredita zahodni obali, ne. Na zahodni obali se je stvar malo drugače razvijala, ampak v bistvu ni toliko zaostajala, ne. Tudi Ice-T recimo je bil B-boy, on je bil breakdancer na začetku že kjerga leta, ne vem, začetek 80-ih. In ta elektrokomponenta je bila recimo, ne, na zahodu je bilo več, je bila ritem mašina bolj prisotna in te stvari, ki jih mogoče danes nekako, ne vem, zakaj bolj povezujemo z Detroitom, ne, so se tudi v LA-ju takrat dogajale in tako, Egyptian Lover recimo, ne, torej nek elektro hip-hop, ki je baziran na ritem mašini, ne, plus da pol vsta razvoj G-funka in tega seveda, ne. Tako da, ne vem, jaz zdaj, če govorimo o tem, kako je nekje, se je nekje rodilo in potem se je začelo premikati po celom svetu in to je zdaj ta ključni premik in tako, to so vse zgodbe v resnici, to so vse naracije, ki so deloma umetne, ne, zaradi tega, da si lažje razlagamo stvari. Tako da jaz mislim, da je tudi southern hip-hop, ne, tudi, kaj svem, Houston, Atlanta in te zadeve, to je tudi vse se zelo zgodi dogajalo, spet z eno svojo specifiko in tako da, ne vem, jaz ne bi si upal govoriti zdaj, kaj so te ključni momenti, kdaj je iz New Yorka nekaj prišlo, ne vem kam, zaradi tega, ker že s tem se mi zdi, da nekako
v manj vreden položaj postavljamo neke hube, neka središča, ki so v bistvu lokalno zelo pomembna in na konc koncev niti nima to kveze z New Yorkom. Če mogoče gremo vseeno neke menike začrtati, katera bi rekli, da so najpomembna obdobja hip-hopa, recimo neke zlate ere posameznih desetletij? Mislim, meni je začetek Golden Era. Jaz mislim, da je to, kar se je začel, ker to me pa res vsak producent rad v svoj prej, če se predstavljamo, so bili to Ricky Rubini in par ljudi, ne, ki je pač delal in vse te velike globalne. Potem s tem, ne, ko je Public Enemy plus, ki je prišel začetek Golden Era, tom se je pa dejansko, vsak je imel svoj stil, danes kateri reper je poslušaš ali pa tudi beatmaker, to so bili res, vsi modeli, ki jih poznamo, so bili svoji, ne? Zdaj mi smo v času generičnega repa, trepa, ne, kakorkoli, tom si pa ti mogel biti samo svoj, ne? In mislim, da je Golden Era to najbolj zaznamoval, da na začetku so še te DJ-ji so imeli podobne fore, so iskali, so si skrivali podobne lupe, ne, potem je bilo pa že, jaz bom pa to drugače naredil. Veš, če gledamo, ne vem, Black Sheep so popolnoma drug band kot NWA, ki so popolnoma drug kot je Ice-T, ki so popolnoma drugi kot Eric B. and Rakim, ki so popolnoma drugi kot Ultra Magnetic MC's, ki imajo spet spet svojo kultno plato, zelo pomembno za hip-hop, ki so spet drugačni od KRS-One in Boogie Down Productions itd. Ne? Tako da jaz mislim, da je ta začetek, konc v bistvu old schoola in začetek Golden Era, da je najpomembnejši tudi za vse, kar se je naprej zgodil in da tudi isto danes, ko gre nekdo raziskovati hip-hop za nazaj, bo največ stvari najdu iz tega začetka Golden Era, po mojem, ki so marketirale neke, tudi če govorimo o klasičnih ploščah, ne vem, Nas, Illmatic, Wu-Tang Clan, vse zadnje, ne vem, Dr. Dre, zgodni Snoopy, ne, to vse datira tja nekam. Ne. V meni tači zgodnja 90-ta, prve tri leta 90-ih, recimo, 93, 94, če mogoče. To že po glavnem fenomenu Public Enemy in Run DMC-ev. No. Kaj pa se zgodi potem, ko dejansko vstopi v mainstream, v neko komercijalo? Pa se je pa začel biznis, pa smo pa tudi že namensko, nismo neki po naključju, se spomnim, ne, da, kako sem si rekel, v Trufiki so dobili Reasonable Doubt CD, ne, in sem rekel, to moram kupati in sta bile dva izvoda, sem oba kupil, zato da ne bi noben drug kupil tega, ne. Tako da, takrat smo pa tudi mi že začeli kupčkati, pa že management, pa že biznis, ne, se je nekako ustvaril, ne, potih, ne. Ja, in stvari so postale dominantne, ne nazadnje je tudi v tistem času, ne vem, koliko je bila še močna ta Yo Raps, ne, ta znamenita vdaja na MTV-u. Mogoče že nič več, ker enostavno ni bila potrebna, ker je bilo že vse to huge, ne, da smo imeli v Trubarju dejansko hip-hoperski hub in tam vsak, ki je poslušal, vsak, ki je poslušala hip-hop, je bila tam in potem so že prvi koncerti tudi pri nas se pravi, tudi ta ponudba nekako se začela pojavljati in kasneje tudi vzcvetela, ne, na zadnje, dost zgodi smo imeli kar dost velike reperske zvezde, ne, tudi tukaj od Naughty by Nature do The Roots kasneje in tako. Ja, zdaj jih nimamo več. Ne? Ja, zdaj jih nažalost nimamo več, ampak takrat so pa že bili del vreten kakšnega paketa ali kakšne ponudbe in so te bendi dejansko šli, ne, čez našo zahodno majo, prispel sem in kot je jasno, na drugi godbi so nastopili The Roots, bilo je zelo malo ljudi, ne, mogoče nas je bilo 100 v parterju. Ne, več. Ampak še 300, 400 ljudi. Ja, ampak še vedno zelo malo, še posebej za tiste, ki smo se zavedali, kakšen potencial in kakšen huge moment je to, ne samo za nas, ampak v prvi vrsti seveda za nas, ampak po drugi strani, ker je bilo jasno, da ti, ki so na odru, te bodo mega, mega zvezde. Ne? To je približno, ne, danes vsi pogovarjajo, kdaj so prvi čalka raza v Trstu videli 3 leta nazaj. Tako, ne? Ja, sem jaz mislim, da tle je bil itak mal drug kontekst. Ne? Zdaj pustimo, da so pač, da Roots takrat niso bili, tudi hip-hoperjem, ne?
pač jaz do Rucov v momentu, to je bilo pred plato, ko so, ko je druga godba napovedala, bilo pred plato Do You Want More. Oni so imeli plato Organic odzivni samo, ne, ki ni naredila nič. Ne, in je bilo to dejansko kot nek hip-hop live band, ki pač, to je meni verjetno edini legitimen hip-hop live band, so The Roots, ne, ker dejansko raste iz te estetike. Ja, tudi zaradi tega so imeli v taki fazi, kot so bili zelo na začetku, zato ker so bili band, so tudi imeli v Evropi sploh koncert. Točno ne. To, ne, in to je bil moj point, ne, pač na drugo godbo se ti pripelil The Roots, ker je bil to live band, ker je bila to eksotika, ne, kar smo mi dobili, da so bili še domači reperi, tam takrat vsi, ki so repali, so bili pred skupina itd., ampak jaz mislim, da ta, ne, mainstreamizacija, ne, na začetku ni bila nič slabega, ne, ker mi, če gledamo, jaz sem enkrat gledal podelitve za nazaj, en popovdne, to, jo, MTV Raps, MTV Music Video Awards, ne, sem gledal, ne vem, 91 je bila kategorija, zdaj mogoče se bom zmislil, ampak nominirani so bili Pop Goes the Weasel, Third Base, nominirani je bil LL Cool J, Mama Said Knock You Out, nominirani je bil Heavy D and the Boys, mislim, da Now That We Found Love, pa ne, mislim, da še Black Sheep in še nekdo. To pomeni, MTV je dal v spredje ljudi, ki jim ne moreš očitati, da je to neka mainstream forma. To so vse tako imenovani real rapperi bili. Ne? Se mi je zdel, da ta mainstream ni pljusknul, tudi, ne vem, Sir Mix-a-Loti, te One Hit Wonder, Tone Low, ko so se rolali. To zares niso mainstream reperi, Tone Low, ki je naredil okej drugačen komad, ne, od tega, kar je sicer delal, ne, pa mu je bilo to verjeten čuden. Ampak ni bilo, ne vem, takrat mainstream reperi so bili Candyman, to se danes noben ne spomne, ne, veš, da je to obstajal. To pomeni, k nam so pljusknili, ne, globalno so pljusknili ven, bistvo zelo pravoverna, zelo dobra imena, ne, to, kar Ambro govori, kjeri koncerti pa so bili, ne, Roots, Naughty by Nature, Public Enemy, Ice-T, ne, dobar Ice-T je bil z Body County, ne, to so bili pač prvi, ne, pa tudi, kar je bilo še kasneje v Ljubljani, ne vem, Far Side so bili zelo zgodi, ne, v Orto Baru pa tako naprej, ne, to so bila samo pravoverna imena, to noben ni razmišljal, da se je Naughty by Nature, kljub temu, da so se rolali v prav time na MTV-u, to ni bil commercial band. Eto, oni so, če ti poslušaš njihove plate, kaj oni govorijo, sploh zdaj zgodbe za nazaj, ki pač z njimi se pa res ni dober, ne, Jason Zobat, ker je on prišel s 50 kompanjoni v klub, to smo mi gledali v Ljubljani in to je plusknel globalno, ne, prve rap ture po Run DMC in Public Enemy so bili sami resni reperi. Tako da jaz mislim, da je mainstreamizacija potem dejansko, ko je že koncijo v MTV Rapsa bila, se začela, ne, in te produkti tipa 50 Cent, Eminem, pol Dr. Dre, ne s Snoopom na prvi plati, ampak s Chronic 2001, ne. Pred tem je bil v bistvu mainstream Tupac, Biggie pa že ni bil več, ne, ampak zdaj, Tupac mainstream, to je valjda širša debata, ne. Je pa prvi zaubijal to, da je kao mal lep fantak, da mal kaže telo igra v filmih, da se pač tudi bejbe poslušajo hardcore rap, ne, in na vse zadnje je to naredil tudi Biggie, ki pa ni ustrezal tem merilom, ne, ki je bil pa pač neki, kar na prvi pogled bi se rekel, tega si pa nobena ženska ne želi, to je pa pač za reperje, ne, gmota, ne, debel, ne. Tako da jaz mislim, da je ta pljusk se zgodil dejansko s koncem jo MTV Rapsa, ko so vsi to vzeli že kot neko normalno muziko in potem so začeli v to vstopati, zdaj pa vi narete vsaj en hit na plati in tako naprej, no. Ali pa v zelo zadnjem delu MTV Raps, recimo 97, 98. Pač se to je po mojem, z vsako muziko, ki vam pride na začetku, je ta realness, vsi to hočejo delati, vsi se s tem poistojiti, no bez da ne razmišlja, to nam bo prinesel ful denar. In isto je bil hip-hop, to je bil pač žur, DJ so delali to, MC so bili zdraven, oni, ki so mali z ljudmi, ne, komunicirali, ne, prek DJ-ja in te neke fraze, ad-libe, ne, ven metal. In jaz mislim, da pač tukaj ni bilo nekih smernic, ne, kaj ta hip-hop prinaša. Bilo je seveda, ja, so žuri, potem je bilo že z Grandmaster Flashom, ne, aha, tudi Coke je tukaj, ne, don't push me, cause I'm close to the edge, socialna, ne, socialno nota. Angažirana družbena nota, ne. Potem je šlo pa to pač od, pač ne, kako se ti v modi prepoznaš, kaj vidiš ti na ulici, ne, do
do skozi bolj brutalnih stvari. Ne. Denar je pa pol s tem prišel, ne, saj ko pride enkrat brutalnost, pride tudi denar. Ne. To je strogo povezano. Ja, jaz bi tukaj dodal še ta moment, da kljub vsemu je hip-hop, kakor govorimo, da je se izvil iz organskih soundov, ne, da je bil v tem tehnološkem smislu zelo zahteven, tako da ni čudo, oziroma sploh ne čudi, da tisti producent, vrhunski producent hip-hopa, že zgodnega hip-hopa, ki je bil na misiji, ne, je zelo hiter zaštekl prednosti, recimo primitivno-kompjuterske produkcije, ne, ki jo je pol razvijal naprej in je bil eden od pionirjev, ne, in tako je ne nazadnje ostal še danes, ne, tistmo, ko se iz tiste prvega obdobja ali pa prav konca 90-ih, ki se mu še lup ustvarjati pa tičati v temi oziroma v kleti ali kjerkoli že ima studio, zdaj verjetno na vrh stolpance, je res z vsemi žabami podmazan, ker to ni bilo tako, da je Jimmy Page prišel pa zaigral pa se mu je umklanil, to je prišel nekdo, ki rahlo nima pojma, pa mu je ta zgradu, se pravi osnovo, mu je ta temelj ponudil, na katerem je pol on lirike skratka zdriblo oziroma jih zmetil ven. Ne. Se pravi, vloga glasbenih producentov je tukaj nepomembna v tem smislu, da so gradili nekaj novega, ampak tudi reverzibilno v tem smislu, da to so res mojstri, ki so še danes mojstri. Ne. Vlogo producentov, DJ-jev, mode, plesa in drugih temeljev hip-hopa raziščemo v naslednji epizodi, ki bo išla čez teden dni. Tudi takrat nam bodo obzorja, poleg drugih gostov, odpirali Giza, Ambro in Borja.